V Ribniškem gradu so se letos drugič zapored zbrali otroci, ki so nestrpno čakali svoj nastop. Biti del tako velike sestavljanke vseh pevcev in pevk, ki bodo na isti dan, ob isti uri, na najrazličnejših lokacijah širom Slovenije zapeli isto pesem, je prav gotovo nekaj posebnega. Kakšno pa je poslanstvo tega dogodka? Poslanstvo današnjega dogodka je predvsem povezovanje in to, kar so danes otroci uspeli nam pripraviti, je čudovito sporočilo prav nam odraslim, kako so stopili skupaj. To so bili v bistvu otroški pevski zbori iz Ribnice, Sodražice in Dolenje vasi. Oni so praktično brez ene vaje pred tem dogodkom prišli sem, navdušeni, da bojo enostavno zapeli pesem Dan ljubezni, ki naj bi bila ena pozitivna, maksimalno pozitivna dobra vibracija, katero smo mi odposlali zdaj iz Ribniškega gradu naprej. Jaz mislim, da so to čudovito opravili, sporočilo so dali vsem za razmislek, kako je enostavno, če si močno želiš in verjameš, stopiti skupaj in enostavno ustvariti nekaj res čudovitega. Morda imate približno številko, koliko otrok je danes tukaj pelo? Otroški pevski zbori so se pač itak prijavili, vem, da jih je bilo 108, plus so nam pač prišli otročički tako zazraven, tako da ne bom pač ugibala, ampak veste, kaj vam bom rekla, zdaj bomo videli, koliko sladoledov je razdeljenih in bomo natančno znali to informacijo. Ostaja želja, da bi se v času pretežno slabih novic ljudje, mladi in stari, odprli in začutili nekaj pozitivnega. Zapeli v en glas in za hip odložili skrbi, so zapisali organizatorji vseslovenskega dogodka.